imaš inovativno idejo ali pa že kar izdelek, za katerega želiš pridobiti investitorja. Potem je skrajni čas, da pripraviš res kakovosten, kratek govor, s katerim jih prepričaš. Rok, si pripravljen? 3, 4, zdaj! Sem Rok Gumzej in predstavil vam bom Pitnik. Pitnik je ekološko zdrava naprava, ki jo lahko pridelamo iz domačih odvečnih materialov in nam pomaga pri odžejanju našega suhega grla. Uporablja se tako. S tem lahko svoje grla... Kak je bilo? Kaj pa vi mislite? Pozdravljeni! Sva Rok in Ana. Na YouTubu na najdete na kanalu Narokana in gledate oddajo Čist za res, v kateri spremljamo mega projekte, super ideje in mlade, ki za vsem tem stojijo. Vizionarje, kreativce, tiste, ki se ne ustrašijo, če jim spodleti, ampak zagnano raziskujejo in ustvarjajo naprej. V bistvu mlade, ki hočejo nekako izboljšati naš svet. Če počneš nekaj, o čemer uživaš, imaš to rad, te veseli. Potem si pravi za poslovne vode. Čist zares. Zdaj pa greva biznise delati. Greva. Hello. Hi, how are you? Hello, I'm doing great. How are you doing? I am good. It's nice to meet you. I'm Isabel. Well, Ivan, it's very, very nice meeting you. Like I said, I'm Isabel. I'm the director with Vision here at the Wasson Institute. We have about 20 minutes together, but before we do that, congratulations on making it to this round. Yeah, thank you. I'm very honored to have this opportunity and to present my project to you. I am very happy, as I said, yeah. Ivan. A se nam lahko predstaviš? Sem čist navaden najstnik, nič posebenega, imam ful hobijev, športa, tudi tako ustvarjam, ne vem, kakšno muziko delam, pač kar mi paše, v bistvu pač na tej točki v življenju sprobavam čim več različnih stvari, ne, zato da bolj odkrijem, ne vem, to sploh sem jaz, ne, delam pa isto en projekt, ki mi ful pomena, ne, pač hočem spoznati ta podjetniški svet, hočem nekaj postati, hočem nekaj narediti svojega imena, ne. Ko bi temu rekel. Ja, v glavnem, z Skillera se imenuje ta projekt, gre se pa za vodila, ki pomagajo vsem začetnikom, smučarjem in namenjen je bil pa za mojega brata z Downovim sindromom. Kako si v tem videl neko poslovno priložnost? Hotel sem nekaj en svoj biznis narediti, nočem biti ujetu, se pravi, kakor večina v tem službi, od 6 do 2 ali karkoli. Pač hočem drugače živeti svoje življenje, biti bolj prosta, ne. Kakšen je torej danes tvoj izziv? Moj izziv za danes je, da se čim bolj pripravim na pičanje, se pravi predstavitev, da bom čim boljši na intervjuju. Iščem pa tudi, pač upam, da bom dobil štipendijo, ne, za college, ker moraš pač nekaj plačati. Res se mi zdi genialno, da je Ivan pri 18-19 dovolj poguben in prepričan v svojo idejo, da gre v Ameriko študirati in nadgraditi to. To je ta neka gotovost, se mi zdi, ki jaz osebno je nisem imel pri 18, da imaš neki cilj imaš in si pripravljen za njega se dejansko potruditi pa iti celo čez ocean, ne. Ali pa pogum. Kje pa ta pogum prihaja, pa kako konkretno pa to zgleda, bomo zdaj videli naprej, ne? Čist zares. Spravne, ne? Spravne. Mišice delali. Mišice delali. Vsake drugi ne bojo vezati, pa ima. Evo, še že. Sijo. Bo. Poglejni na vseh, veš, ko to gre večinoma. Roke moš kleparit, da je ista višina pravnina. Figneš, hrbet mora biti zravnan v bistvu. Ne smije biti naprej prepognen, če ne je slabo za hrbet. Pa pa sam počep, globo počep, pa gor. Gledal isto, na isto ravnino, evo, to je to, dvigam zdaj. Hrbet upognen, to. Zdaj pa daj, hajde, glej mene, glavo gor. 1, 2, 3. To je moj brat Nino, starejši brat.
Tako da lahko ti kaj več poveš, etko nina? Seveda, ja. Skupaj trenirata. Ja, tako nekako. Dost, kad ga pelem, ja. Kdo več dvigne? Seveda, ne, tali bicep se je to sklop vprašanja, ne. Seveda. Nino, pošast, ne, to. Dobre, jo. Nima, ne bom niti, niti. Jaz bom, sam se nazaj držal malo več. Ja, se ne moram primerjati, evo. Bravo. Težna prsa. To. To, evo, bravo, ena. Dva, imaš to. Nino, ti imaš Downov sindrom? Ja. A je to vajo kdaj uviralo pri nekih mogoče skupnih interesih ali pa aktivnostih? Pač od nekdaj sva veliko stvari skup počela, recimo karate sva skup trenirala, skup smo šli v hribe, laufat, vse to. Sam po moji pač, kar se tiče smučanja, ne, tam sem pa opazil, smo opazila, ne, da je pač potreba pomalo tako, malo več pomoči, ne. Zaradi tega je pol tudi nastal skiller, ne, zaradi Ninota, ja. Pač, da se z njemu lažje naučil. Skiller ti je pomagal, da si se počutil bolj varno pri tem, ko si smučal. Ja, nekako tako, ja. Ja, na eni točki bolj smučal od mene, a ne, se spomniš, mislim, ja. Bila sva tako dosti mlada, a ne. On se je učil s skillerjem, kaj ga ja te izumil. Jaz pa pač ne in bili smo na tromeji, bilo vse leden, strmo do konca. On se je že imel pač toliko izkušen, a ne, več polje znov, a ne. Meni je pa pač stisno strah, a ne, pač let, tam sem, nisem mu, mislim, poguma, kvaj se in strah me je bilo v glavnem in me stisnil. On je pa brez problema, lepo se lagano dol odfuril in to je bilo to, a ne. Torej, skiller je potem bil nekako narejen posebej za Ninota, ali... Ja, narejen je bil za Ninota, zato ker moj pač dajo ta občutek varnosti, se prav ni imel straha pred strmino, učil se je pravilno tehniko, se prav lahko plužno ali paralelno, ful hitreje osvojil te prve korake, dobil ta občutek drsenja, in tako se jih ful hitreje naučil, a ne, kakor pa če bi ga pač brez tega, a ne, se prav, ja, pač, dost mu je pomagal, a ne. Za vse komponente, ki jih rabaš, imaš zdaj to nabavno pot. Gle, deli so vsi. In tudi veš, od koga lahko kupaš, pa tudi veš, da lahko večje količine dobiš. Ja, imam. Zakva bi bile okrogle palce bolj, ker pač, če iščeš kakšne bolj tele, a ne, tudi ne gremo na kvadrat gor, a ne, na kvadrat ne. Pa tudi lažje ti bo verjetno dolj zdrsen, na to, pa lahko nalepeš gor, pa potem to, ja. Ne, to okrogle palce so po moje fajn rešitev. Sam, če boste dobili to, tako da vam bo dost hiter, pa dost poceni lahko to krivili. Zdaj smo v zavodu 404, ki je raziskovalno-tehnološki center, ker mladi lahko prinesejo svojo inovativno idejo in zavod jim jih pomaga razviti. Ivan je tu pred kratkim že prepričal skupino tehnologov, da so tehnično podprli njegov izdelek. Zdaj pa zato, da bi razumeli samo poslovno pot, moramo najprej videti, kaj ta izdelek je in kdo bi ga poznal bolje od Ivana. Tako da gremo vprašati. To je torej skiller. To je skiller, ja. Daj nam ga na hitro predstavi. Tale verzija je sestavljena iz dveh delov, da gre lažje, da lo daš v kakšen ruzak ali kaj tage, da gre lažje v avto. Drugač pa zgleda tako je ukrivljena palca, ki se, se prav pritrdi v to spojko, tole gre pa v kulpancarja, a ne? Podoben kakor rolerji, pač odpneš, daš na pancer, zapneš, pa pa daš s temo le noter, tako, in pa pritrdiš in... In s temo pa kontroliraš, a ne? Imaš pa tu dva različna. Ja, pač, ena je zložljiva verzija, ena je pa normalna pač. Zdaj v tej fazi sta še prototipa, a ne? Pač sprobavamo različne stvari, a ne, kva najbolj delovalo. Na kaj si bil vse pozoren, ko si sestavljal ta izdelek? Prvi je bilo malo posveta, v bistvu nabava materijala, a ne? Treba je kriviti palce, pa jih pa daš še luksirati. To pomeni, da daš gor prevleko, da se ne obrab tako hiter material, ne rjavi, ker je ful dobro za nasnek. Nalepke, ne vem, pa moraš sestaviti, ko imaš vse dele zakrivljen, pa je luksiran, pa začneš sestavljati. Pa to si delal sam? V bistvu z očetom sva delala, ja. Si pa potem prišel sem v Zavod 404. Ja. Vi ste mu pa pomagali na kak način tu? Tako je, na Zavodu 404 smo pomagali, da je mogoče malo lažje prišel do tiste končne oblike oziroma do končne variante, kako bi njegov izdelek tudi zgledano.
Mi mladim nasplošno pomagamo pri njihovih idejah, sploh če so povezane s tehniko, imamo afiniteto do tehnike, pa mogoče imamo malo več občutka za materiale, za opremo, za stroj, ki jih je mogoče potreba uporabiti pri preoblikovanju materialov in tukaj smo mu malo pomagali z nasveti. Kako pa je drugače, ko se mladi oglašajo pri vas? No, prija zelo veliko mladih, ki so še s svojimi idejami čisto na začetku, sploh nima še nobenega prototipa, nobene, mogoče samo ideje v glavi. In potem grejo skozi naše programe lahko skozi ta celoten kreativni proces. Radi se oni to idejo zamislijo, da se vprašajo, po kakšni poti morajo, da naredijo nek prototip, naredijo prototip in pa se vprašajo, lahko ta prototip spravim še en korak naprej. Naslednja faza tega razvoja tu. Rabimo oblikovalca enega, ki bo to mogoče malo lepšal, pa mogoče kakšne druge veze, ne, za material. Sprobavamo druge stvari, se pravi, da ne bo kvadratna palca, ampak bo okrogla, pač malo testiramo zdaj še v tej fazi, da vidimo, kaj najbolj delovalo. Za intervju si se že pač schedulil? Ja, prijavil sem se. Ob določeni uri tako. Moraš pač ti se povezati na aplikacijo in pa imaš intervju. Ok, za sam faks, ne? Kar je tukaj najbolj pomembno je, da mi dva ful poznava, kaj njim všeč, kaj oni potrebujejo, kak folk oni iščejo, kakšne študente oni rabijo. Oni najbolj preverjajo verjetno tvoje razmišljanje pa tvoj track record, kaj si ti že dosegel, da boš performal tudi v njihovom sistemu. Druga stvar, ki jo lahko narediš, je vsaka ta univerza ameriška, pa tudi slovenska, imajo alumni club. Kako je to? To so v bistvu študenti, ki so že šli skozi njihov program in zdaj pač so alumni. To pomeni, da so ga že naredili, da so že graduirali in se še vedno združujejo, se še vedno dobivajo. In kar... Se prav najbolj, da jih vprašam za kakšne nasvete, koji so oni šli skozi ta proces. Točno to. Oni hočejo ugotoviti, kako ti razmišljaš in po drugi strani hočejo videti track record, se pravi, kaj ti je že spelo. Ker to jim da edino nek prepričanje, da boš ti dejansko performal v temu sistemu. In zato imam zdaj za tebe tule en ful dober intervju. Kak je job intervju na Googlu? Ker je ful zanimivo. Hodo, nice. Pri razmišljanju je ena najbolj pogostejših vprašanj, kaj je tvoj MacGyver moment? A veš, kdo je MacGyver? MacGyver, on je tu in tisti tip, ki za vsega naredil bombo iz najmanjše stvari. Tako, ko je vedno je pač nekaj znal, nekaj najti, pa nekaj pač narediti iz tega. In s tem v bistvu hočel preveriti pri tebi, ono, kak si nekaj enkrat na hiter zrihtil. Yeah. A veš, na Slovence nas kličejo tudi zrihtač. Kaj bi rekel, da so bili kaki taki MacGyver momenti? Imamo v glavi, neki. Bili smo v šoli v naravi, a ne, že za 4 dni. In fora je bila, da je pač tako, zmanjkal mi vsega keša, a ne, tako nisem mu več nič, a ne, vse sem zapravil, ne vem, kva sem kupil, kakorkoli. In pač, pa sem se spraševal, kva ne zdaj naredim, nam zdaj 2 dni broke, ne, pa nič nam mogo delati. In jaz sem dejansko začel risati slike, tako v ene 2 urah sem vse narisal, ne vem koliko slik. Yeah. In šel sem jih prodajati do svojih sošolcev. Yeah. In dejansko sem jih kupila, ne, da sem mu dost keša pa za 2 dni. In pač to je bil moj MacGyver moment po moje. Ta prvi življenje. Jaz sem pa Aljaš in sem v bistvu vodja programa na Ustvarjalniku in sem trenutno Ivanov mentor. Podjetnega začetnika iz točke nič pripeljamo do točke 1. Da ko ima neke ideje, neke začetke, pol ga pripeljamo do prve prodaje pa raznih uspehov, ali pa v tem primeru tudi čist drugačni izkušnj, tako v Ivanovom primeru študiju tujini. Veliki del tega poslovnega startup delovanja je tudi pitching. Lahko malo razložite, kaj je pitching? To je v bistvu takrat, ko ti čist se predstaviš, poveš, kaj delaš, tvoje podjetje, na kjer imam problemo delaš, kaj bi ti to iz prve roke opisal? Pač podoben, kot ti se pravi predstaviš se, kva delaš, po čem si različen. Ena pomembna stvar je, da na tem faksu te nikoli ne bodo vprašali za ocene, te bojo pa ful spraševali o tvojemu biznisu. Se pravi, da moraš to zelo eksaktno pa zelo natančno povedati in razložiti, pa tek, da bojo vsi točno razumeli, o čem govoriš. In zato bova zdaj se čisto kratko prepravila, kako to narediš. To je veliko bolj strukturirano očitno, kot smo mi dva prvo misla, ker si pač mislila, da priješ samo pa pol minute poveš. Ja, posud se držiš nekak te strukture uvod, jedro, zaključek. Rečejo temu. Dosežki. Tako. Kaj si ti že dosegel? In bova pol tukaj napisala, kaj si... Vedeti moraš torej, za koga je tvoj izdelek, kaj je ta izdelek in
kakšen problem rešiš s tem izdelkom? Kaj bi rekla, da so mogoče neke lastnosti dobrega piča? Dejansko moraš povedati vse te točke in to moraš lepo povedati. Ful pomembna stvar je pa definitivno zgodba, ker na zgodbo se vsak naveže čustveno in potem vse te bojo tudi zapolnila, ne. Važne so pa tudi številke po moje, ker mora biti nekaj na temu vseeno v zadju, ki to podpre, to zgodbo, ne. Se pravi, zdaj pa najbolj, da se to naučiva, da sam probaš. Se pravi, v eni minuti pred samim iz Killerja, go. Ok, začnemo zdaj. Ja, moje ime je Ivan Kaštrun in predstavil bom moj projekt Skiller. Skiller je nastal zaradi tega, ker je moj bratec ima Downov sindrom in da bi ga boljše naučili smučati, smo izumili to napravo. Do zdaj smo vzpostavili proizvodnjo, prišli do prvih prodaj, do distributerja, financira me Ford Slovenija, bil sem sprejet v fundacijo, podprto strani predsednika. To je res en taki hitrostni trening, se mi zdi, v katerem moraš upoštevati kup enih stvari, povedati moraš vse o svojem izdelku, o svoji viziji in o problemu, ki ga s tem rešuješ, postreči moraš številkami. Fora je v tem, da ni samo to, kar poveš, ne, ampak je, tako mu je mentor povedal, tudi drža je pomembna, način, kako povemo, ni samo to, kar povemo, ne, ampak je tudi naša celotna podoba. Čakate en pomemben pič. En ful pomemben pič, grem ga predstavljati pred največjemu investicijskemu skladu Sofiji. Predstavljal ga bo tudi dosti drugih ljudi, ki imajo ene svoje projekte, pa vsi so dobri, ne, se pravi, konkurenca je velika. Preden grem pa v Sofijo, moram biti pa sploh sprejet v to, da mi lahko predstavljal, zato ker izmed 35 jih izberejo 15 najboljših, ki grejo pač lahko. In oni, ki pa niso sprejeti, se pa pač priključijo enim izmed teh 15-ih, tako da imajo vsak ekipo, da se bolj pripravi in ja, to je prvi korak, pa pa Sofija, ne. Imaš kakšno strategijo? Imam, vse zplaniran, ni panike, ne, takole. Ne, se ne. Ne, se bo veliko za pripravljati, ampak ja, imam strategijo, sigurno. Zdaj je dobre novice, valjda je zmagal, ne? Aj, tukaj tako, kaj noč, ne? Drugač sem bil ful napet, srce mi je tako razbil, jaz sem mišljal, da mi srce bom padel. Že ene pet dni skor noč ne spim, se mogoče vidite pod očnake, malo sem kar kun, že zgledam, ampak pač gremo do konca in delali bomo zdaj na polno tri dni, noč imamo spal. Ej, Ivan, kako je bilo v Sofiji? Noro. Ful dobro je bilo. Ful naporno. Je pa nepozabna izkušnja, definitivno. Po mojem sem bil drugi z največ glasovi, a ne? Tako, 4 dni nismo spali skor čist noč. Pred predstavitvijo so se mi oči tako zapirale. Nisem jih skor mogel imeti odprte. Ampak pač bil je good feeling na vse splošno, ker je bil tako dober folk okoli mene, tako pameten folk, res nepozabno. In v Sofiji dobil sem nagrado za najboljšo predstavitev, a ne, najboljši pitch pa poslovni model, ker tega sploh nisem pričakoval. Zdaj se pripravljaš v resnici na eno zelo veliko življenjsko potezo. Ja, definitivno ti spremeni življenje, postav te na ta višji nivo. Pač je zelo pomembna poteza in če mi uspe, bo to blessing po angleško. To je ta intervju za Watson, ne? Koliko si pripravljen na ta intervju? Ja, sem se pripravljal, sem kar malo sem spal ponovno, ne? Ampak ja, sem se pripravljal v glavnem. Kaj so tvoja šibka področja? Ne, mogoče pod temu v trenutku stresa, ne, pod pritiskom, ki je toliko stvari v igri, ne, ki so ful pomembne in pač težje razmišljaš o tistih trenutkih, lahko te vse zmede, a ne, ti moraš pa vseeno stati pač nekak hladen pa imeti ta fokus, a ne, in pač po moje to težko obdržati, en ta fokus, a ne. Aljaš je omenil tudi, da moraš biti pripravljen na vprašanja, na katera ne moreš biti pripravljen, a si pripravljen na vprašanja, na katera ne moreš biti pripravljen? Približen zastopan, kva me hočete vprašati, ampak jaz sem se probal pripraviti na čim več
stvari, kolikor se da, tudi na taka vprašanja, na kjer je težko biti pripravljen, ampak siguran me bojo z nečem presenetali, to sem pozitiva na ne. In pač v takmo trenutku moram pač sam, ne vem, ohraniti ta fokus, ne se ne preveč zmedati, pa pokazati, da sem, kolikor da so me presenetali, ampak ostati zbran nekak in pač čim bolj povedati, ne. Before we needed this solution, what was available in the market to help beginner skiers who are beginners and skiers who may have special needs? Yeah, so this skiller was invented right just because there wasn't any real, it wasn't any real solution to help not just children with let's say special needs, but normal children. There wasn't anything that would be really efficient in helping of learning process. So you're 16 years old. What kind of encouraged you to go out and take action? Actually, it was it's really interesting because let's say 3 years ago or 2.5 years, I had like a vision. I always wanted to find the purpose of my life and to start some kind of a business. I didn't know what kind of the business at that time, but it was really interesting because I never thought that my dreams would actually really manifest into reality. In the meantime, if you have any questions at all, you have my contact information, just reach out. I'm on email basically all the time, so I'll get back to you as soon as possible. Thank you, yeah. I will ask you if I... we'll have any questions, yeah. Wonderful. Well, so nice meeting you. Yes, nice to meet you too. Yeah. Yeah, have a good day. Yeah. Thank you. Me too. Yeah. Goodbye. Cool. To je to. To je to. To je to. Hell yeah. To je to, to je to. A je bilo dober, a je bilo všeč. Kam to modelu bil si pač, to je bilo pa... To je bilo pa na drugem nivoju, res. Zdaj se je pač en velik korak za tebe zgodil, ali da? Ja, v bistvu je, a ne, sam... Tako pravim, jaz sem miren bil že prej, tako vse sem se to vizualiziral, ko šlo, mislim, da vse je cool. Tudi že par dni prej ni bilo nobenega pritiska, sam mirno pa... Prebral sem si parkrat, kva približen bo, a ne, in to je to, mislim. Koliko si bil pripravljen, koliko je šlo pa spontano? Pripravljal sem se 2 dni, se pravi, ne, in spontano je bilo pa dost, tako, dost. Zdaj le čakamo, tukaj v ustvarjalniku, na Ivana, kjer pride k nam z novicami, kako je šlo. Če je bil sprejet na univerzo v Ameriki, ali ne. In če je dobil štipendijo tudi, ne? Eh? Sprejetno, Watson! To. A še dobil sem štipendijo 15 ur, tako da bom lažji pač... prčil, mislim, skozi mesec. Fajn, to ga. Je, to je to. Bravo. Ma se sem vedel, da mi izbrano, sej. To si govoril. Ja, da. Si ponosen mentor. Ja, definitivno sem ponosen. Samo se mi zdi pa, da mora biti on na sebe ponosen, ker je ful enega dela vložil. Se sem, valjda, ne, res. Ti greš torej za Ameriko? Ja, tako, ne. Kaj te čaka? Sorry, mogu vas bom zapustiti. Daj, za konec nam pa še samo povej, če bi imel en taki poslovni nasvet, bi mogel dati komorkoli se loteva poslovne poti, bi rekel, ne nikoli poslušati ostalih, da ti povejo, da ti nis vreden, da ti nis dober, ne glede na okoliščine. Pač, lahko imaš 100 izgovorov sam, pač moraš narediti, a ne, ko bi temu rekel un, kar si res hočeš, ne. Sam spremlji to, kar čuteš o sebi in, ne, to je pa to. Pa ful pomembna stvar je, glej, s kjer mu se družiš, pač uspešni ljudje okoli tebe, ti spremenijo življenje lahko, ne. In pa lahko greš v Ameriko, ne? Čisto res. Adio, Rok. Ivan gre v Ameriko. In od vseh teh zaključnih lekcij
nama je danes v bistvu še na koncu dodal eno zelo pomembno, da rabiš frende. Zato, ker opraviš več dela, več kulskih idej imaš, pa še bolje zabavno, sploh na poslovni poti. Či zares? Pa spremljajte najin YouTube kanal Narokana. Pa Instagram, pa Facebook.